Ajde, pa imate en challenge. Probi, pa če ti rata, posnam, pa pokaž. Bom dal vlog. Se po eni strani bi bilo bolj pameten, da bi tale video začel kje druge, recimo v mestu. Mislim, se ne rečem, daj pogledaj Dilo, ne? Pa Renegade definitivno pašel to sliko, ampak tale tukaj ima recimo samo sprednji pogon. In ta podatek, ne glede na tradicijo pa zapuščino, ki jo ta znamka ima, predvsem kar se tiče vožnjo po brezpotju, ne smeš vzeti kot nekaj slabega. No, ampak do tega še pridemo. Dajmo se lotiti sladkokislih. Enač najprej osnova, ne? Jeep Renegade je en tak zelo čukat predstavnik ameriške šole s takim zelo očitnim italijanskim zaledjem. Kar ni nič hudega, ne? Ker če tega italijanskega zaledja ne bi bilo, ne? Pol tudi Renegade verjetno sploh ne bi obstajal. Ta prta sladka se mi zdi, da je najbolj očitna, ne? Jaz mislim, da bolj prepoznavnega avtomobila v tem segmentu ni. Tega poglej, no. To tisti, ki nimajo pojma o avtomobilih, ki vidijo to masko, rečejo Jeep, a ni res. Ta maska, njeni začetki segajo v leto 1941. In pa misli tako odstavajo k Willisu in tako naprej. Ta avto je pa tak poklon tradiciji pa zgodovini, pa ne sam z masko, tudi z drugimi detajli. Ta naslednji kadr snimam še enkrat, zato ker je zapihl tako močen sunk vetra, da se ni nič slišal. Glavno, se spomniš tiste ikonske posode za gorivo na originalnem Jeepu. Taka zelena je bila, na srednji je pa X. In zrcaljen tega X-a, pa kupenih drugih detaljev, kaki imajo originalov, pravzaprav hudih detaljev, je v tem avtomobilu miljažen. Jaz sem te detalje pokazal, mes dajmo pa štet, da boste videli, koliko jih je. To se pravi, številka ena je ta X, pa ne sem to, znotraj tega X-a je tudi mehna maska. Vidiš? Ok, zdaj smo pri dveh, gremo naprej. Najbolj že kar v kabino. Še ena maska. Pa še ena maska. Vidiš? Tukaj je še ena, koliko smo zdaj, pri pet? Pa še ena huda fora, ne? Zraven te maske ob predstavljeni ročici je tudi eno odlagališče in podn tega odlagališča je pravzaprav en zemljevid. Vidiš to? In identična fora je tudi tukaj na podnu tega predala spodi v naslovno za roko. To je plec, kamer človek drugače sploh nikoli ne bi pogledal tako res orang pa fejst, ampak so se potrudili in naredili isto še tukaj. Tukaj imaš napis since 1941, to se pravi leto ustanovitev znamke Jeep. Pa v cup holderih imaš še dva X-a. Pa še ena fora, ki je v bistvu dost cheesy, ampak meni je ful všeč. Vidiš rdeče polje merilnika vrtljajev, ne? Pravzaprav sploh ni rdeče, ampak je rjavo. Blatna packa, a ni kul. Pa jaz tukaj vidim še en X, a ga opaziš? Pa še en za zaključek, ne? Na tega pa zihran ben ne računa. Na notranji strani prtljažnih vrat. Čistko na prvo žogo je to koliko? 10-11 detaljev, kaki imajo predhodniku? I like it! Pri tretji sladki bom malo golfone, to pa zato, ker te zadeve konkretno ta avto nima, ampak je pa lahko edini, ki to ima, zato se mi zdi fair, da jo omenim. A veš, če ti zbereš Renegade s panoramsko streho, lahko tisti dve stekli odstraniš in jih pospraviš v posebno mesto v kufru. Četrta sladka, vozna dinamika. Ne, najprej moraš razumeti, da ta Jeep deli osnovo s Fiatom 500X. Avto se razmeroma veliko nagiba, ampak moram reči, da sem v vožnji z njim precej uživo, ampak sladka pa ne leti na to, kako se avto pele na asfaltu, ampak česa je sposoben na terenu. Spet bom malo golfov, ker bom pravzaprav opisval vozne lastnosti Renegade s štirikolesnim pogonom. Tako, kot smo rekli, ima sam dvokolesnega in to je obenem tudi tak, kar ljudje največ kupujejo oziroma si tega največ želijo, ker no ja, štirikolesnega pogona v resnici mrzdo sploh ne rabi. Ampak če se znajdeš v takom štirikolesnim pogonom, si zapomen tudi to, da je oddaljen od tal 21 cm. Da ima sprednje vzmetenje hoda 17, zadnje pa 20 cm. Vse to pa govorim samo zato, ker imam par izredno pozitivnih izkušenj, kar se tiče vožnje na terenu. Jaz se spomnim, da v začetku 2015, ali kdaj je ta avto prišel v Slovenijo, je voznik pripravil domačo predstavitev na poligonu varne vožnje na Vranskem, kjer smo rili po blatu. In takrat se mi zdi, da je bilo meni, predvsem pa tudi kolegom novinarjem, zelo hiter jasen, da šminka to že ne, ampak plezat, to zna pa tudi precej dobro. Ok, kisle, ta prva je kar obrčalen krog, 11,1 metra, to je čist preveč. Škaj pa ta druga kisla, da sem že parkiral, pa sem dal v P, kar pomeni, da jaz načeloma nikamor več ne bom šel, ampak parking senzori, ne, te se pa ne dajo. Zdaj, tretja kisla, ne, ni ti malo fair, ampak pismo, a veš, kaj te avta po eni strani ves čas rajca, da bi se zapelil na teren, pa se pa vedno znova in znova spomnaš, da imaš sam sprednji pogon. Peta sladka, faktor X, v katerega vključujem tudi počutje v kabini. Ne znam drugače povedati kot to, da se v Renegade počutim super. Ajde, ergonomija je ok, preglednost, tako. Ampak vozniški položaj je pa odličen, pogonski sklop, 1,6-litrski dizel, tudi najpopularnejša izbira, kar se tiče slovenskega trga v kombinaciji s samodejnim menjalnikom. Če k temu zraven preštejem še videz avtomobila, ki je recimo meni ful všeč, ne, obenem se pa zavedam, da polarizira, recimo, ki moj sosed tega avta ne prenese, prav, kva pa je zdaj to. In ker sem do vse stvari, ki meni pri tem avtu ustrezajo na kup, sem prišel do zaključka, da letos, mislim, jaz bi točno ta avto vključil v mojih, kva pa je sve, top 5, top 7 avtov letošnjega leta. Pa še nečesa sem se pozabil dotakniti. Cene. Ta testni avto, tudi zaradi opreme Limited, ki je bel pri vrh, stane 30,780, čisto snovnega Renegade pa mislim, da se da dobiti že za 19,990. Evo, Renegade vračam, zdaj bom pa tega karavanskega tipa da. A še enem pa jaz zdaj.
Zanj sem pred enim basketom že povedal, ne, da so moje superge spustile dušo. V momentu, da grem na ogled novih superg, ne vem še čist točen, kaj bi vzel oziroma kaj bi kupil. Cuno, v kateri smo basket fani, še posebej pa NBA fani ali pa Jordan brand fani, sanjali koliko časa? 20? 30 let? A to poznaš? Jaz priznam, jaz do zdaj nisem. Firma se imenuje K1X. Gre za nemški brand, pa ne bi bil bolj orientiran na streetball, ne? Kar pomeni že v osnovi, da je to malo bolj tough čevel, kar se tiče podplata. Samo malo mehne cifre, ne? Ampak udobje je meni bolj pomemben od farbe, tako da... Lega Scotty Pippen, a veš, da sem mu jaz v srednji šoli dres od Scottyja Pippena, pa sem mi ga spizdil. Zdaj pa, verjam, da marsikdo od nas, če ste basketaši, znate vrteti žogo na prstom, ampak ga znaš narediti tole. Opa. Ajde, pa imate en challenge. Probi, pa če ti rata, posnam, pa pokaž. Bom dal vlog. Obljubim. Jač? Jaz sem doma, ti na moraj sem danes zavoj boja dala rožce. Tako da... Evo sem vedel, da sem vsaj en detalj zgrešil. Vidiš?